Lep, lep pozdrav, lep dober dan vam želim tukaj v naši občini Slovenska Bistrica. Moje ime je Viktor in bom danes z vami. Se pravi, najprej tukaj si bomo pogledali Bistriški grad, kasneje bomo šli v muzej na Sankarici pogledati in pa bolnico Jesen potem še kot tretjo destinacijo. Sicer se nahajamo tukaj pred Bistriškim gradom, kot vidite, ki je zelo star objekt. Sega že v srednji vek, že prvič omenjen v 14. stoletju. Samo mesto pa dobi mestne pravice 12. marca 1411 in na ta dan mi tudi praznujemo občinski praznik. Sicer občina ima nekje okoli 25.000 prebivalcev. Prej smo bili dosti večja občina, ko so šele Poljčane, Makole in pa Oplotnica skupaj. Potem se te občine šle samostojno. Tako da zdaj Bistriška občina spada med bolj manjše, tak srednje velike občine. Zdaj glavni nosilec gospodarske dejavnosti je tovarna Impol. Poznate, zelo dober izvoznik, zaposluje tam nekje okoli 1000 ljudi. Letos pa praznuje 190-letnico tovarne. Že prvič omenjena 1825, ko so bila družina Sternberger, za njimi Cugmajer in Gruber in potem seveda tovarna Impol po drugi svetovni vojni. Drugače pa seveda tu ljudje se večinoma vidite, imamo tudi tako VIP, tam pri vas z vašega konca veliko z vinogradništvom ukvarjajo, posebej tale del, tale južni del Pohorja, Rito Znojčan, se je spet ustanovil konzorcij Rito Znojčan. Potem pa seveda tudi ogromno tega sadjarstva in pa živinoreja posebej tukaj gor po Pohorju. Ne? Zdaj, Bistriški grad je bil vedno eno upravno in gospodarsko središče, že v srednjem veku. Verjetno v srednjem veku grad ni bil takšni obliki, kot je danes, oziroma sigurno ni bil takšni obliki, kot je danes. Kajti ti stolpi obrambni, ki so še danes vidni na mestnem obzidju, so bili namenjeni obrambi mesta, tako da je grad nastal v takšni obliki, kot je danes, koncem 16. do sredine 17. stoletja. Se pravi, ima takšno renesančno arhitekturo. Do 16. oziroma do konca 16. stoletja je bil v deželno knežji oblasti, kasneje so ga pa Habsburžani prodali družini Fetter von der Lilje. To je bila prva privat družina, ki je grad tudi zgradila takšno obliko, kot je danes. Napisna plošča, ki je bila najdena na grajskih terasah, priča o družini, tukaj visi na desnom podhodu. Za njimi so grad prevzeli grofje Wilensteini, oni so bili tukaj samo 30 let, so pa tukaj na zahodni strani grajskega kompleksa postavili znameniti Gabro drevored, ki velja za enega najstarejših v Evropi. Celotni parkovni kompleks je danes, ga le četrtina ostala ohranjenega, kajti po vojni so gor zazidali osnovno šolo, ambulanto in tako naprej. Tale stavba, tale grajska pristava je pa nastala komaj nekje koncem 17. začetku 18. stoletja, kajti na enem bakorezu iz konca 17. stoletja še te stavbe ni vidno, je pa vidno samo grad. No, zadnji lastniki in pa največji lastniki so bili pa grofi Atemsi, ki so bili tudi največji, najpomembnejši lastniki tu v naših krajih. Oni so pa sem prišli leta 1717 in imeli grad v njihovi lasti, je bil vse do konca druge svetovne vojne, ko se je grad nacionaliziral. Zdaj, ta Bistriška veja Atemsov je celo dala enega štajerskega deželnega glavarja v 19. stoletju, to bi Edmund Atems, to bil v bistvu stric od tega zadnjega grofa Ferdinanda Atemsa, ki je bil tukaj v Bistriškem gradu. Drugače pa ta, od teh Atemsov, teh sinov, tega zadnjega lastnika gradu, samo še eden živi, Alois v Avstriji.
Thank you.